malenkost lahko prispeva. In če bi vsak prispeval na malenkost, bi lahko na koncu naredili nekaj velikega. Cela poanta tega tukaj je, da je stvarno možnost, da ljudje dejansko lahko nekaj naredijo. Ker ti skupine ljudi, ki se zbere, je posameznik zelo nemočen. Ne? Največja neumnost, največja napaka je, da ljudje, ki se jim zdi, da lahko naredijo nekaj, vse nekaj, vse nekaj malega, ne naredijo ničesar. Lepo smo mi zelo ljudje, da pridejo vse še poritali spati, tako da pridejo začela skupščina, sodeluje, povejo svoje mnenje, seveda normalno. S tem pač tako pripomore, novim idejam, sveže stvari. Jaz jih podpiram v vsem srcu. Mislim tukaj, mislim po skoraj se vam tukaj, mislim, da je tukaj 10-15 za štanje, 15 oktobra. Tukaj sem pa zato, ker se mi zdi, da ljudje izražajo svoje nestrinjanje na zadovoljstvo in se mi zdi pozitivno, ampak samo prvi korak. Drugi korak se mi zdi, da je iskanje nekaj skupnih rešitev in iniciativ. Kaj storite, da spremenite situacije, institucije, ljudi, sistem? Pa sem čez za nadaljno dobo. Bo rabujem čas, dokaj se bo neko ljudje prilagodimo, asimiliramo novo zavest, moj pogled v nov način življenja, ampak je pa evo obstajanje. Tu vidite, zdaj vaš res, da sem pridejo, da vidite, kaj se te dogaja, da pa se ti pride, mislim, da je res hočemo spremeniti nekaj na boljš. Tukaj se tudi delavnice dodajajo razne delavnice, predavanja. Recimo, potem danes bomo tudi z eno akcijo dokazali, da pač ni samo resno, da nismo kaj pa. Nasaj si!